Po številnih mestih po vsej državi so minuli konec tedna potekale čistilne akcije in Slovenija se tako pridružuje tej pomembni globalni akciji. Kot zgled dobre prakse z področja skrbi za urejeno in čisto okolje so se občanke in občani občine Moravske Toplice minuli konec tedna udeležili tradicionalne čistilne akcije, ki jo občina po krajevnih skupnostih in naseljih izvaja že vrsto let. S kamero in mikrofonom smo bili pred pričetkom čistilne akcije v kraju Sebeborci, kjer se je udeleženkam in udeležencem pridružil tudi župan občine Moravske Toplice Alojz Glavač. V bistvu po celi akciji poteka danes čistilna akcija spomladanska, tradicionalna, 27 krajevnih skupnosti je, približno 1000 udeležencev, kako leto manj, kako leto več. Lani smo imeli seveda tudi epidemijo, pa smo kljub temu izvedli akcijo pred lani, ne. Tako da ja, v bistvu je zdaj pravi čas, ker se kasneje ob dnevu zemlje v bistvu že nekatere stvari ne vidijo, ker se začne vegetacija in smo se mi vedno odločili, da dokler je pač še to prehodno obdobje zimsko, spomladansko, da očistimo pač naše okolje. S tem, da če dalje manj, ne, ravno prejšnji teden smo našli eno odlagališče gum, v bistvu smo tisto že odstranili iz gozda, drugače pa je predvsem zbiranje odpadkov po ločenem sistemu, od hiše do hiše zelo urejeno, potem so ekološki otoki, sicer je pa tudi vsakokratni odvoz kosovnih odpadkov, nevarnih odpadkov, letno organiziran, tako da se to zelo popravlja. Nekaj bo pa spremenjena zakonodaja, ker, kot veste, se na določenih pač področjih uporabe izdelkov prepoveduje uporabo plastike. Ne? In to bo tudi gotovo prineslo, predvsem kar se embalaže tiče, tudi čistejše okolje. Kateri so najpogostejši odpadki, ki jih iz narave odstranijo prostovoljci? To je predvsem embalaža glede pijač, se pravi pločevinke, plastenke, ampak včasih je bilo pa tudi vse kaj drugo, tako da v glavnem pa tudi tega je čedalje manj. Ne? To vidimo tudi po zbranih količinah, tako da po zaključku akcije bo naše komunalne podjetje Čista narava šlo po vseh naseljih in potem to naložilo in odpeljalo na zbirni center Cero Puconci. Res je, no, da je tega manj. Ne. Žal mi je, no, da osnovne šole niso seveda uredile tako, da bi lahko to bil nek upravljeni dan, seveda posvečen okolju in naravi, ampak pač šolski sistem ne moremo neposredno posegati. Mi celo imamo ob tej akciji nagrajevanje krajev z pač množičnostjo udeležbe, tako da prav tekmujejo kraje, ki je absolutno največja številka prisotnih, potem glede na velikost kraja, se pravi relativno, in te nagrade seveda niso velike, so pa 300-500 evrov in to je že kar nekaj za tudi kakšno društvo ali pa posamezno krajevno skupnost. Občina Moravske Toplice je na destinacijski ravni nosilka bronastega trajnostnega znaka Slovenija Green in zato številnimi dejavnostmi spodbuja prebivalce k družbeni in okoljski odgovornosti. Tovrstne akcije so tako priložnost za ozaveščanje prebivalstva o pomembnosti čistega okolja in za vključevanje najrazličnejših društev v lokalnem okolju. Majda Andrejek je predsednica društva Žlaki iz Sebeborec, ki deluje na področju kulture in turizma in posledično so se članice in člani tega društva aktivno vključili v čistilno akcijo. Pojasnila je, kako organiziranost že leta poteka po ustaljenih tirnicah. Mi smo se zdaj že razdelili v skupine, tako da bomo obdelali celotno vas, ker vas Sebeborce je kar raztrošena na več delih. V glavnem, na žalost opažamo, da je smeti res veliko ob cestih. Žal mi je, da se tako malo ljudi vključuje v to akcijo. Vem, da je nerodno, če moraš pospravljati za drugim, ampak v dobrobit naše narave, okolice je pa to vsekakor zelo pomembno. In upajmo, da bo naslednje leto ta udeležba malo boljša, zdaj je pač malo takšen datum tudi, mogoče je malo to praznovanje
Jožefa, ker eni praznujejo bolj. Mi, ki smo pa prišli, se bomo pa maksimalno potrudili, da bomo akcijo izpeljali čim boljše. Ukrepi proti zajezitvi pandemije so narekovali osamo in nedruženje tako ali drugače, tudi v društvih. Kakšen je sedaj porast hotenja po aktivnostih? Kar pomeni, da imamo ljudje vseeno neko željo zdaj po druženju in tudi plan dela, ki smo ga pripravili, bomo nekako poskušali uživeti to mrtvilo, ki je bilo sedaj vasi. Mi smo imeli v društvu ene take stalne akcije, ne, od razstav, potem izlet smo pripravljali in potem v zimskem času druženja ženske smo se zbirale in vse to je zdaj dve leti počivalo, tako da moramo oživiti delo, pa potem bomo, da mogoče tudi na naslednji čistilni akciji več, ko bomo videli, da se spet nekaj v vasi dogaja. Kako pomembna je skupna skrb za okolje in kakšno moč imajo posamezniki, ko se povežajo za skupno dobro, izkazuje udeležba zlasti mladih v krajevni skupnosti Krnci. Lejo Hül, predstavnico Mladega vala, smo povprašali, kakšno je tukaj življenje mladih in o sodelovanju z ostalimi krajani. Mladi v Krncah aktivno sodelujemo pri vsem, kot pri samem gasilstvu, čistilnih akcijah, vseh, kar, pač vse stvari, kar se dogaja predvsem v vasi. V prostem času predvsem druženje, pogovarjamo, kakšne zabave, predvsem pa si delimo izkušnje iz vseh področij. Kaj pričakuje od sodelovanja v letošnji čistilni akciji? Se zgodi, da ponavadi je kar precej, ne strani vaščanov, ampak predvsem strani turistov, ki se vozijo sploh v druge kraje. Tako da, ja, smo kar veseli, da se letos izvaja čistilna akcija, da se končno počisti po tej koroni naša vas. Čistilne akcije, tudi takšne, kot potekajo v občini Moravske Toplice, simbolizirajo okoljevarstveno udejstvovanje in zavedanje, pa čeprav se le te zgodijo le enkrat letno. Morda v razmislek, če bomo vsi skupaj skrbeli za to, da odpadki ne končajo v naravi, tudi čistilne akcije ne bodo več potrebne. Zavedanje, da je pomemben že dan po akciji, nudi potrebo, da skrbimo za okolje prav vsak prihajajoč dan.